Živijo en lep pozdrav. Danes bom odgovoril na vprašanje, kakšna naj bo gostota za saditve, predvsem, če ustvarjamo recimo kakšno vetrno zaščito za gozdni vrt. Zadnjič smo imeli webinar Gozdni vrt in Mojca nam je potem po webinarju poslala eno vprašanje, ki se predvsem tiče gostote dreves in pa močnega vetra. Tako da, kaj bomo zdaj tle pogledali, jaz vam bom kar tukaj na tej skici, ki jo je Mojca poslala, razložil ta dva koncepta, se pravi, kako lahko zasadimo malo bolj na gosto in pa predvsem, kako se lahko Mojca tukaj obrani pred močnim vetrom in pa kaj mora paziti pri sami zasaditvi vetrne zaščite. Tako da si kar pogledamo, se pravi, pomembna stvar tukaj je, da ti tale veter obraniš in pomembno je, da ta veter preide v stale del, a ne? Se pravi, da ti zaščitiš ta del tukaj. Zdaj, kar mi ne želimo pri vetrnih zaščitah narediti je, se pravi, če imamo mi vetrno zaščito, a ne? Pa veter piha iz tele smeri, mi ne želimo, da veter potem začne tukaj krožiti takole, a ne? Ker to se lahko zelo hitro začne dogajati, če imamo mi kakšne vetrne zaščite, ki so recimo betonski zidovi ali pa kakšne stavbe in podobno. Se pravi, takrat lahko dejansko veter gre čez tukaj, ampak se začne potem vrtinčiti tukaj spodaj. V tvojemu primeru tukaj, le, Mojca, jaz ti predlagam, da vetrno zaščito v primeru, da nimate prostora tukaj le saditi, da tale del ni vaš, potem je pač treba tukaj le noter v tale gozdni vrt iti. Ne? Se pravi, tukaj le imamo malo bolj od blizu gozdni vrt, tukaj imamo pa malo bolj od daleč, a ne? Se pravi, malo bolj širšo sliko parcele. In tukaj le noter ima Mojca namen narediti gozdni vrt. In zelo dobro je, da se ti tukaj zdaj zaščitiš. Jaz bi edino ti priporočal, kar je pri vetrnih zaščitah ena najpomembnejših stvari, da ne sadiš samo ene vrste dreves. Se pravi, ne iti pa zdaj samo posaditi takole na par metrov drevesa. Kar moraš narediti je, da dejansko ti narediš vetrno zaščito, ki bo vsebovala visoka drevesa. Se pravi, imamo visoka drevesa noter v vetrni zaščiti. Imamo potem tudi visoke grme, pa nizka drevesa. Se pravi, so potem tudi nizka drevesa tukaj noter. Ne? Poleg tega imamo pa tudi seveda grmičevje. Tako da tudi grmičevje je zelo pomemben element v vetrnih zaščitah, zato ker nam da to gostoto tukaj v spodnem delu, kjer potem s časoma drevesa postanejo gola. Ne? Tako da, prav tako pa se že v prvih letih zelo gosta zasaditev ustvari. Se pravi, zdaj, če pogledamo malo ta koncept, ne, naš namen je, da dejansko ustvarimo eno tako piramido. Ne, če vidite, dejansko smo ustvarjati začeli eno tako piramido. In to je potem lahko še vse zasajeno. Ne. Se pravi, to so potem lahko še vse rastline različnih velikosti. Tako da lahko mi posadimo drevesa na sredino in potem je recimo meter pa pol v eno smer, pa meter pa pol v drugo smer. Tako da recimo tam nekje med 2, 3, 4 metre širine boste imeli čisto dovolj za samo zasaditev vetrne zaščite. Kaj za to pomeni tukaj v tej zgodbi pri Mojci, je, da ti pri cesti vzameš še približno 2 do 3 metre širine in potem vso to širino ob cesti zelo gosto zasadiš po temu konceptu tukaj. Se pravi,
V sredino te širine zasadiš visoka drevesa, ob strani pa potem še grmičevja, nizka drevesa in podobno. Tako da to bi bilo, kar se tiče same vetrne zaščite, pa gostote vetrne zaščite. Upam, da sem ti pomagal, pa upam, da je še kdo drug dobil kakšno koristno informacijo glede tega. V kakem naslednjem videu se bomo pa še pogledali malo detajle glede same zasaditve gozdnega vrta, kjer imamo pa še tudi zelo par takih koristnih nasvetov, ki jih je pomembno upoštevati, zato da dolgoročno to deluje tako, kot si zamislimo, pa da imamo čim več od tega. Lepo bote, se vidimo nekje v gozdu in naj raste. Čau.